Pretekli teden smo vas vprašali, v kolikšnih odstotkih vozniki skirojev v kritični situaciji pravilno zavirajo. Odgovor je 30, no, 31 odstotkov. Do tako natančnega podatka smo prišli s pomočjo simulatorja vožnje e-skiroja zavarovalnice Triglav, ki uporablja simulator tako preventivne kot tudi raziskovalne namene. V avtomobilnosti smo že večkrat govorili o tem, da postajajo mestne površine okolje novih oblik srečevanja z zelo različnimi prevoznimi sredstvi, ki jih uporabnik ne poganja z lastno silo, ampak je hitrost gibanja odvisna od moči pogona. S tem pa se močno spremeni tudi dojemanje in občutek za razumevanje, kolikšen čas in prostor je potreben za ustavitev, o čemer smo govorili tudi v enem od preteklih kvizov, ko smo spraševali, kdo se ustavi prej, avto ali motor. Kot je za avtomobilnost povedala Ana Cergol-Kebler, vodja projektov varne mobilnosti pri zavarovalnici Triglav, za začetek bi radi obrnili trend, ki ga na ulicah vse prepogosto vidimo, da se na skiroju z eno zavoro peljeta dva. Mi bi radi, da je obratno, da bi imel skiro dve zavori in enega voznika. S tem se verjetno strinjamo.